Se pravi, pozdravljeni vsi skupaj. Jaz sem danes nekaj malega za pojetovalec kamere demenciji in zelo konkretno me zanima, ali bi se dal zaznati z biomarkerji v krvi. Zdaj, nekateri veste, kaj so biomarkerji, nekateri pač o tem mogoče malo manj, tako da vam probo vse tudi razložiti, ne pač kaj sploh so neki ti koncepti, s katerimi bom danes operiral. Za začetek malenkost, odkot sploh sem, ne? Se pravi, jaz sem biokemik po izobrazbi. Delam na Ljubljanskem medicinskem faksu in v bistvu se ukvarjam z dvema tematikama. Eno je zelo taka teoretična tematika, se pravi, kako določiti kinetične parametre za nek pač določen encim iz eksperimentalnih podatkov. Drugi je pa malo bolj tak kliničen in sicer me zanima, kako en konkreten encim, ki se mu reče paroksonaza 1, vpliva na različne oblike demence. Tako da pač malo izhajam iz lastnega dela, ne bom na koncu tudi pač prišel na to, kako mi v bistvu počnemo nekaj, kar bi lahko prišlo prav pri razumevanju Alzheimerjeve demence. In sicer, kaj sploh je? Zdaj, Alzheimerjeva demenca, ponavadi rečemo kar Alzheimerjeva bolezen, ampak zdravniki so v glavnem bolj strogi, ne, in pač bolezen zelo precizno definirajo in jo tudi označijo s kratico AD, ki je potem pogosto v medicinski literaturi. Se pravi, gre za eno od oblik demence. Včasih ljudje mešajo te koncepte, ne, pa rečejo, da pač, ne vem, mislijo, da je Alzheimerjeva edina demenca ali pa da sta to sinonima. V bistvu je demenca neka nadpomenka, v katero potem spadajo Alzheimer, potem recimo vaskularna demenca je še dokaj pogosta, potem obstaja ta demenca Levijevih telesc, itd., itd., tako kot je prikazano desni na tej slikci. In v bistvu Alzheimerjeva je najpogostejša. Začne pa se tako, da imamo neko predstopnjo, ki se ji reče blaga kognitivna motnja, in v bistvu pomeni to, da so v možganih že nastali neki pač neke spremembe, ampak se te še ne izražajo tako zelo na funkcioniranju pacienta. In zato tudi pacient v bistvu še nima neke resne bolezni. Kako Alzheimerja diagnosticiramo? V bistvu na začetku, se pravi, to je na tem slajdu, začetek je mišljen pač tako zgodovinsko. Se je Alzheimer diagnosticiral na podlagi simptomov, se pravi, nekdo je pač v zdravniku in pač na podlagi simptomov je zdravnik rekel, pač vi imate Alzheimerja. Kasneje se je začelo uporabljati slikanje možganov, ko so pač ugotovili, da se v možganih pojavljajo neke zelo značilne spremembe pri teh pacijentih. Danes se pa najbolj uporabljajo eni biokemijski parametri v cerebrospinalni tekočini oziroma v likvorju. In o tem bom imel malo več zapovedati kasneje. Se pravi, dejavniki tveganja za AD so različni. In na nekatere od njih lahko vplivamo, na nekatere pa pač žal ne, oziroma res minimalno. In taki, ki se najbolj preučujejo, ne, ker pač biokemika bo pač zmer zanimal genoma, ne, pač kako lahko genom vpliva na pač neko bolezen, so pač genetski dejavniki tveganja. In v bistvu se je izkazalo, da je cela vrsta nekih genov, ki imajo zaščitno vlogo za pač pred Alzheimerjevo boleznijo ali pa da povečajo tveganje za njo. In tukaj so prikazani na temle diagramčku, a ne, na desni strani, se pravi na Y osi od pač od zgori navzdol, je prikazano, kakšen vpliv ima nek gen na Alzheimerja. Se pravi, višji kot je, večji ima vpliv. In tele čisto na vrhu, a ne, ki so označeni, v bistvu praktično determinirajo bolezen. Se pravi, če jih imaš, ne, potem pač boš zbolel, ne glede na to, kaj počneš v življenju. Tele spodaj imajo pa pač dost nizko vlogo. In tudi v bistvu, oziroma pač ena pomeni, da gen sploh nima vloge, manj kot ena pomeni, da v bistvu gen zaščiti pred Alzheimerjem, se pravi, pač piše, da so to protektivne variante. Z leve proti desni pa v bistvu nam pokaže, kako pogost je nek gen. Se pravi, tele, ki so na levi, so izjemno redki, gre res za neke praktično mutacije, ki jih pač praktično noben nima, medtem ko tele na desni so pa pač zelo pogosti, a ne, v bistvu skoraj vsak od nas, oziroma pač ko njihova frekvenca pač ni 1%, ampak recimo pač ne, ima 20% ali pa 30%, ima neko redkejšo obliko. No, skratka, pardon. Najbolj pogost gen, ki se ga res zelo preučuje v povezavi z Alzheimerjem, je tale ApoE
oziroma na dolgo apolipoprotein E, se pravi gen za protein, in ta protein se nahaja v delcih HDL, se pravi lipoproteinski delci, ki potujejo okoli po krvi. In izkaže se, da različne oblike tega proteina oziroma različni zapisi tega gena zelo vplivajo na to, kakšno vrednost imaš ti za Alzheimerja. Se pravi, ApoE4 temu posamezniku bistveno poveča tveganje, medtem ko še redkejši ApoE2 pa v bistvu precej zmanjša to tveganje in nas pač zaščiti do neke mere pred boleznjo. Potem je pa še cel kup nekih redkih genov, ki so pač spet prikazani zlasti na diagramčku. Od teh sta pač najbolj zanimiva tale PS1 gena, ki ne samo, da povečata verjetnost za Alzheimerja tako res drastično, ampak tudi povzročita, da se ta bolezen začne dosti bolj zgodaj. Se pravi, temu potem rečemo Alzheimerja bolezen z zgodnim začetkom, ki se pojavi, se pravi, ne pri 70. letu, ali pa 80., ampak se pojavi recimo že pri 50. letu in podobno. In ta zgodni Alzheimer je skoraj vedno genetski. Tako da, če ga pač imajo tvoji predniki, ne, pač zelo verjetno, da biš tudi ti in obratno. Potem so pa neke te redke protektivne variante, recimo tale APP, ki je prikazan tudi z modro barvo na diagramčku, so ga v bistvu odkrili pri Islancih in recimo precej zmanjša tveganje za Alzheimerja. Sicer to ni tako drastično zmanjšanje, ne, še vedno pač 40% ni ne vem kaj, ampak vseeno pač tako, bistveno boljš kot nič. No, na genetiko težko vplivamo, lahko pa vplivamo na svoj življenjski slog in v bistvu tukaj je vprašanje, koliko življenjski slog sploh pomaga pri zaščiti pred boleznjo. Zdaj, iz nekih raziskav na dvojčkih, se pravi te znane twin studies, sledi, da je Alzheimerja bolezen zelo genetsko pogojena. Tako, 60-80% bolezni pojasnijo pač neki geni, ki se jih pač med sabo delijo dvojčki, ki se jih delijo družinski člani. In iz tega sledi tako pač malo depresivno vprašanje, koliko sploh pomagajo neke spremembe v življenjskem slogu. No, zdaj, s tem se seveda ukvarja cel kup enih inštitucij, pač glavna je WHO, zdravstvena organizacija, ki je izdala svoje zadnje smernice za boj proti demenciji. In v teh smernicah so vsaj neki dejavniki, ki so v bistvu zelo taki pričakovani, zelo nekak zdrava kmečka pamet nam jih tudi lahko pač pove, tako da nažalost ni nič drastičnega, nič, na kar bi res lahko človek planil in rekel, aha, pač to pa bom zdaj naredil, da pač me bo ta nek trik zaščitil pred boleznjo. Namesto tega imamo pač fizično aktivnost, prehrano, neke te zdrave oziroma nezdrave življenjske navade, ki pač vplivajo na Alzheimerjev bolezen. In najbolj taka, v bistvu, uporabna krilatica, s katero so oni zaključili to svoje poročilo, je, da kar je dobro za srce, je dobro tudi za možgane. Se pravi pač dejavniki, s katerimi zaščitimo svojo kardiovaskularno zdravje, v bistvu pomagajo tudi pri pač možganih, pač pri zaščiti možganov pred različnimi demencami. No, kako se demenca diagnosticira na splošno? V bistvu, če prije nek pacient k nevrologu in ga pač zanima, ali je dementen, potem bomo temu pacientu najprej dali, se pravi, prvo je neka, on rekova, je holistična ocena, se pravi, nevrolog se pogovarja s človekom in ugotovi, ne, pač ali je kognitivno pri sebi ali ni. Drugo so pa te razni testi, v bistvu so to na nek način IQ testi, ampak so pač namenoma narejeni tako enostavno, da nekdo, ki je zdrav, na njih dobi vse točke. Najpogostejši ta test se imenuje KPSS, kratki pregled spoznavnih sposobnosti, ima takole vprašanje, se pravi, pač katerega leta smo, kateri dan je danes, potem prostorska orientacija, pač kje smo, v kateri državi, na kateri inštituciji in podobno. Ne. Se pravi, pač nek zdrav človek mora te stvari vedeti v vsakem momentu svojega življenja. No, in če se vrnemo k Alzheimerju konkretno, glavni kriterij, kako ločiti med demenco, pa neko blago motnjo, je pač ni toliko število točk na testu, ampak je to, ali lahko oseba funkcionira neodvisno. Se pravi, če nekdo živi sam, če lahko sam skrbi zase, za pač malimi težavami, potem nekako skoraj po definiciji ta človek nima Alzheimerja. Če pa sam zase ne more več skrbeti, ne potrebuje neko kontinuirano pomoč, potem pa ima že razvito demenco. No,
Prej sem malo govoril o diagnozi demence danes in v bistvu namesto slikanja možganov se danes zelo, zelo uporablja diagnosticiranje na podlagi biokemije. In sicer mi vzamemo nek vzorec cerebrospinalne tekočine, to je ta tekočina, ki pač prevzema možgane in ki je pač tudi se nahaja pač ob hrbtenjači, tako da lahko vzamemo pač ne samo iz možganov, ampak tudi v bistvu iz hrbtenjače. In taki punkciji se reče lumbalna punkcija. Se pravi, gre za nek sicer dost invaziven odvzema, ne, pač rabeš vtakniti iglo v pač v bistvu zraven hrbtenice pacienta, ampak je vseeno to nek rutinski postopek, ki jo izvede nevrolog in ki se pač izvaja, se pravi, vsak nevrolog bo to izvajal skoraj na dnevni bazi. No, problem punkcije pa je, da se jih pacienti zelo bojijo, ker pač punkcija boli. In mnogi pacienti se pa sploh ne upajo pojaviti, ne, pač, ali pa zbežijo iz ordinacije in podobno, ker pač jim to res ni, pač ni všeč. In zato pač se tem punkcijam poskušamo izogniti, o čem bom tudi govoril še naprej. No, ta biomarkerja, ki se uporabljata iz vzorcev likvorja, sta pa dva proteina, ki se jim reče amiloid beta in pa tau. In najprej malenkost o amiloidu beta. To je protein, ki ima svojega prekurzorja, ki je prikazan tukaj na slikci. Prekurzorju se reče amiloidni prekurzorski protein, APP, ki je pač baziran v membrani celice v možganjih. In v bistvu en encim, ki se mu reče sekretaza, potem odcepi različne kose od pač tega proteina. In tem kosom se reče amiloid beta. In točna biološka vloga amiloida beta sicer ni dobro znana, se pravi, pač kaj počne ta protein, kadar je vse v redu, kadar človek ni bolan. Ve pa se, da ko človek zboli za demenco, v bistvu ta protein, amiloid beta, v možganih tvori plake, se pravi take skupke, a ne? In te skupke nastajajo z verižno reakcijo. Se pravi pač, ko enkrat ta plak nastaja, bo k sebi privlačil proteine amiloid beta in bo zaradi tega nastajal še hitreje in še hitreje. Obstajata dve obliki, glavni proteina, reče se ima 40 in 42, ker sta pač toliko veliki, v pač teh enotah teže molekul. No, in ko napreduje demenca, bo koncentracija amiloida beta veliko bolj upadla. Padla bo zato, ker se bo pač združeval v skupke, a ne, se pravi, ga bo manj prosto plavalo naokol. Pa tudi to razmerje med obema oblikama velikosti se bo spreminjalo, oziroma bo isto padlo. In na podlagi tega pol pač sklepamo, koliko zelo ima pacient razvito bolezen. No, potem drug protein je pa protein tau, je pa komponenta mikrotubula v nevronih. Zdaj, nevroni so zelo take dolge celice, a ne, take dolge in tanke, in pač za stabilizacijo, za pač določitev svoje oblike, imajo ogromne proteinske skupke, ki se jim reče mikrotubuli. Se pravi, take tramove, ki gradijo nevron. In ko demenca napreduje, v bistvu protein tau odisocira, se pravi, se odcepi in zbeži iz mikrotubulov in tudi zapusti celico. Mikrotubuli pa zato, ker jih pač nihče ne stabilizira, sčasoma razpadajo in s tem pač nevron propada. No, tau ima dve obliki, reče se ima navadno tau in pa fosfotau. In koncentracijo obeh v likvorju narasteta tekom demence, ker pač proteini bežijo ven iz celice in se vedno več in več nabirajo v likvorju. No, zdaj, rekel sem, mi imamo te biomarkerje, ampak želimo si pa imeti še dodatne biomarkerje in jih pač iščemo še danes. In zdaj vprašanje je, a niso pač te, v bistvu, te proteini oziroma te štirje različni markerji dovolj za pač dobro diagnozo? In odgovor je, da pač vsem Prvo, nekateri pacienti imajo samo nekatere od teh biomarkerjev patološko spremenjene. Se pravi, eden je močno povišan, drugi pa še vedno normalen. In takrat ima nevrolog dostikrat dilemo, ne, pač ali dati pacienta v kategorijo Alzheimer ali mu pripisati neko drugo demenco. Potem drugi problem je, da si želimo vedno vedeti še več o prognozi bolezni. Se pravi, ko ima pacient Alzheimerja razvitega, se bojo te biomarkerji načeloma ustalili na neki vrednosti. Ne bojo več tako zelo padali oziroma rasli.
In to pomeni, da mi nimamo neke dodatne informacije o tem, kaj pacienta čaka v prihodnosti. Nek drug biomarker, ki bi se skozi spreminjal, ne, tekom celotne bolezni, bi nam dal več te informacije, kje se pacient nahaja in pač kaj ga čaka v bodoče. Potem tretji problem je, da še vedno ne vemo zares, ali ta dva proteina res tudi povzročata bolezen. Se pravi, ali sta samo neka artefakta, ki nastajata, oziroma pač neki posledici bolezni, ali dejansko imate neko vzročno povezavo. In mi bi pač idealno radi neke biomarkerje, ki res odražajo patogenezo, se pravi, odražajo dejanski pojav bolezni. Bi radi videla, ne pač kot na neki sliki, tisto, kar je tudi povzročilo demenco. No in pa še zadnja, ne, pa tako čisto metodološko. V bistvu imamo metodo, s katero določamo proteine dan danes, dosti rutinsko. Ta metoda se imenuje ELISA, in je relativno draga. Ne? Pač vseeno za določitev, recimo, bom rekel iz glave, koncentracije, ne vem, 30 pacientov, rabimo 1000 evrov plačati v laboratoriju. In če bi imeli neke male metabolite, ki jih lahko merimo pač na nek dosti cenejši način, bi bilo to idealno, ne, tudi z vidika, recimo, cen v zdravstvu. No, to so le biomarkerji v likvorju, zdaj poglejmo še biomarkerje v krvi. Se pravi, zakaj si želimo v krvi imeti neke nove biomarkerje? Prvi odgovor je logičen, ne, pač nočemo delati obmalnih funkcij. Drugo je pa, da bi radi spremljali potek bolezni redno, ne, se pravi, pacijentu lahko vzamemo kri vsak teden, medtem ko likvor mu upamo vzeti samo pač, ne, ob res izjemnih, redkih prilikah. Bi pa radi tudi vnaprej vedeli, ali se pri nekomu Alzheimerjeva demenca razvija. Namreč koncentracije teh biomarkerjev v likvorju postanejo patološke še pred pojavom nekih vidnih simptomov. Kar je super, ne? Ker pomeni, da lahko že rečemo, ne? Pač, aha, ta pa ta zgleda sicer v redu, ampak bo kmalu imel neko bolezen in se pač mora na to ustrezno pripraviti. In obenem pa ne moremo vzeti vzorca likvorja nekemu čisto zdravemu človeku, zato, ker pač nima nobene indikacije, ne, da bi se mu to odvzelo. Medtem ko, če temu človeku vzamemo vzorec krvi, ob neki drugi priliki, recimo zaradi pač neke prehlade, whatever, potem bi lahko uporabljali te vzorce krvi rutinsko tudi za analizo, ali je pacient nagnjen k demenci. No, pa si poglejmo nekaj te nove biomarkerje. Najprej v likvorju, se pravi, najbolj taki mikavni so proteini, ki res odražajo poškodbe aksonov v nevronih in pa sinapsa, ne, se pravi povezav med nevroni. In od teh je najbolj obetaven nevrogranin, ki je tukaj le narisan na slikci, ne, na shemi. In v bistvu gre za protein, ki je vpleten v celo vrsto nekih signalnih poti pač v možganih, v nevronih. Se pravi, res v neki centralni poziciji, da na njega pač vplivajo signalne molekule. In ta protein potem se tudi pač ustrezno spremeni pri vsaki poškodbi. No, potem je še en drug tale biomarker, IKL, ki je povezan z celicami mikroglije in astrociti, se pravi nekaj čisto druge populacije v možganjih, ki so tudi zelo prizadete pri Alzheimerju. In pa še prej sem govoril o genetiki, a ne? Cel kup nekih genov, ki so pač odgovorni za pač zaščito ali pa pač nevarnost Alzheimerja. In en od njih je TREM2, ki pač je odgovoren za proizvodnjo proteina, ki se mu tudi reče TREM2. In to pa je ena taka povezava, ne, med genetiko in biomarkerji. Se pravi, lahko določimo, kakšen gen ima pač pacient, potem pa lahko tudi določimo, koliko ima tega proteina in koliko ta protein vpliva na potek bolezni. Okay. Potem pa še nekaj o biomarkerjih v krvi. V bistvu izkaže se, da ta dva proteina, amiloid beta in pa tau, lahko zaznamo ne samo v likvorju, ampak tudi v krvi. Zato, ker imamo sicer bariero, reče se krvno-možganska bariera, med, pač možga, med likvorjem in krvjo, in ta bariera je zelo tesna, ampak vseeno pač lahko molekule prehajajo v nekih zelo majhnih količinah in pač, bom rekel, posebnih prilikah. In tudi ta dva proteina prehajata bariero, ampak jo je zelo malo in jo pač težko zaznamo v krvi. In izkaže se, da če metodo ELISA zamenjamo z masno spektroskopijo, ki je bistveno bolj natančna, lahko zazna bistveno manjše količine molekul, potem lahko tudi proteine amiloid in tau
V bistvu zaznamo v krvi, pač, kar je res, res izjemen dosežek. Vprašanje pa seveda, a so te koncentracije, ki so pač res, res majhne, tudi dovolj natančno izmerjene, da so pol klinično uporabne. In zato, ker odgovor na pač to vprašanje tak dela, ne, pač mogoče ja, mogoče ne, se potem iščejo tudi novi kandidati za biomarkerje v krvi. En tak zelo obetaven je protein, ki se mu reče po angliško neurofilament light, in potem tudi po slovensko, ker uporabljamo tole kratico NFL, in je v bistvu spet en protein iz citoskeleta, aksonov v nevronih, in je biomarker za več bolezni. Ne? Se pravi, ne samo za Alzheimerja, ampak za več nekih teh nevrodegenerativnih bolezni, se pravi bolezni, pri katerih propadajo nevroni, se izkaže, da pač se ta protein res bistveno spremeni in potem tudi prehaja v krvni obtok in ga lahko tam zaznamo. No, pol je pa še en kandidat, oziroma ena skupina kandidatov, ki so pa taki res tako zelo, bom rekel, neintuitivni in so pa biomarkerji, ki jih v bistvu vnesemo sami v možgane. Se pravi zdravila, pardon, barvila, ki jih vnesemo pred slikanjem možganov. In to so barvila, ki so pač tako narejena, da se vežejo na neke klinično važne strukture v možganih, recimo na amiloidne plake, in potem pač se da slika v možgane in pač vidimo ta barvila obarvana tam, kjer so plaki. No, ampak nekatera ta barvila pa potem tudi pronicajo nazaj čez bariero in jih lahko zaznamo v krvi in potem iz njihove koncentracije lahko sklepamo, kako se je to barvilo vezalo v možganih in kako je delovalo. Tako da zelo taka pač recimo okoliriti v žep na prvi pogled zvenija, ne? Ampak v bistvu so nekako imajo zelo veliko upanja v, pač v, tako, v take ideje. No, pejmo še mečken biomarkerjem, ne tako zelo za Alzheimerja kot takega, ampak za oksidativni stres. Namreč oksidativni stres, se pravi, govorimo o vsej škodi, o nekem takem splošnem pojmu za škodo, ki jo povzročijo reaktivne kisikove spojine. Uporablja se kar kratica ROS, iz angleščine. In te spojine so en tak zelo važen faktor, ki prispeva k staranju. In igrajo direktno vlogo pač v mnogih boleznih, ki so povezane s staranjem, se pravi kardiovaskularne bolezni, recimo diabetes, pa tudi v Alzheimerjevi bolezni. Se pravi, ravno Alzheimer se pogosto označuje prav kot diabetes tipa 4. Se pravi, kar je tudi tako dost obetavna hipoteza za raziskovanje. Se pravi, kako v bistvu tudi antidiabetična zdravila pomaga proti Alzheimerju. Ampak to je zdaj pač moja taka stranska pot predavanja. In eden od encimov, ki v bistvu zmanjša oksidativni stres v telesu, je pa ravno ta encim, o katerem sem že pač malce omenil, da se njim tudi sam ukvarjam, in se reče paroksonaza 1. In v bistvu encim, ki nastaja v jetrih, prisoten je v delcih HDL, ne se pravi tele lipoproteini, v krvi pa tudi druge po telesu, naprimer v likorju, in ima antioksidativno vlogo. Sicer so potem različne hipoteze, kaj točno počne v telesu, oziroma kaj je tisto ključno, ne, zaradi česar deluje tako antioksidativno. Je pa v bistvu tako hecno ime, ne, oziroma hecen pojem, reče se, da gre za promiskuiteten encim, kar pomeni, da cepi različne oblike substratov, različne tipe molekula, ne, ki se lahko nahajajo v krvi. No, kako pa izmerimo ta encim PON1? Imamo tukaj tri glavne opcije. Eno je, da določimo genotip, se pravi, lahko določimo genotip človeka v celoti, ali pa cel zapis za ta gen. Lahko pa samo določimo, kakšen genotip je na določenih mestih, se pravi, posamezne baze v genomu in tem posameznim mestom se reče polimorfizmi, SNP-ji, se pravi na nekem določenem mestu, ima en posameznik bazo A, en drug ima T in pač ta ena spremembica v baznem zapisu potem vpliva na nastali protein. No, potem lahko določimo tudi koncentracijo encima, ponad za metodo ELISA, o kateri sem že govoril. Lahko pa določimo tudi encimsko aktivnost za nek določen substrat. No, in če govorimo o aktivnosti encima, je v bistvu, se pravi, jaz se ukvarjam z encimsko aktivnostjo zlasti, ne toliko z ostalimi metodami,
In to je zato, ker nekako verjamemo, da je encimska aktivnost najbolj tak res obetaven in tudi informativen način merjenja, kako nek encim res deluje. Zakaj? Zato, ker vpliv genov lahko telo zelo hitro izniči. Se pravi, nek gen zapisuje za pač recimo to, da bomo imeli proteina več, ampak potem recimo epigenetika ali pa pač neki čisto okoljski vplivi, ta gen utišajo, spremenijo in ne deluje več tako, kot bi recimo v nekovajih moral. Drugo pa je, da tudi, ko se ta encim proizvede in ga je recimo pač več kot pri nekem drugem posamezniku, se lahko potem en del tega encima deaktivira ali ga poškoduje in v bistvu ravno ta delež encima, ki je poškodovan, nam veliko pove o tem, pač kako, v kakšnem stanju je človeško telo. Se pravi, ali je pač pod velikim oksidativnim stresom ali ni. To vidimo na podlagi tega, koliko nekih teh encimov je poškodovanih. Zdaj pa problemi merjenja encimske aktivnosti so pa, da je nek naravni substrat zelo težko izmeriti in vitro. Se pravi, naravni substrat je substrat, ki ga cepi ta encim v telesu in je lahko nekaj zelo kompliciranega ali pa kratko živečega. In namesto tega uporabljamo umetne substrate, se pravi neke čisto umetno proizvedene molekule, ki pač spominjajo na naravne substrate. In iščemo take, ki so res specifični. Se pravi, da pač se bo samo ta encim vezal na samo ta substrat. In ga noben drug encim ne bo mogel cepiti, tudi če recimo pač je naš encim kontaminiran z nekim drugim. No, problem pa je, da ima isti encim lahko različno afiniteto do različnih substratov. Se pravi, pač na enega se veže zelo močno, na enega zelo šibko. In problem je pač, katerega izbrati. Pač se pravi, če delamo neke poskuse v laboratoriju, kateri substrat izbrati, zato da bomo res ugotovili, kako se ta encim obnaša v čim bolj neki biološki vlogi. No, pri tem našem encimu, paroksonaza, imamo tri glavne vrste substratov, se pravi, čisto kemijsko gledano, tri glavni tipi. In najbolj zanimivi so pač tako imenovani laktoni, se pravi molekule cikličnih estrov. In za laktonazno aktivnost, se pravi aktivnost cepljenja laktonov, se sklepa, da je evolucijsko primarna oziroma nativna. Se pravi, da ta encim res pač že v evoluciji se je razvil zato, da pač cepi laktone na kose. Se pravi, uporabljamo laktone zato, da pač merimo to aktivnost in izvajamo meritve spektrometrično. Se pravi, gledamo pač, kako se absorbanca produkta spreminja skozi čas. In to je dejansko zelo preprosto. Samo zmešamo nek ta substrat in pa biološki vzorček v stekleni kiveti in potem opazujemo, kako nastaja produkt, s kakšno hitrostjo in iz tega potem računamo neke kinetične parametre, ki nam veliko povejo o tem, v kakšnem stanju je encim v telesu. No, in zakaj je to dobro na koncu oziroma kaj nam to pomaga? Če se vrnem na demenco, je vprašanje, ali je aktivnost spona smiselno meriti samostojno. Se pravi, ali nam to v kakšnem stanju je pon, res pove, a ima ta človek neko bolezen, ali pa koliko je ta človek star, koliko je bogi. In odgovor tukaj je recimo zelo tak delen. Se pravi, aktivnosti pona verjetno nima zares smisla meriti čisto samostojno, zato ker pač prvo kot prvo se tekom življenja ta aktivnost spreminja relativno malo. Drugo je pa, da pač korelira zelo podobno z različnimi boleznimi. Se pravi, in Alzheimer, in diabetes, itd., itd., bojo vplivali na ta encim. Kar zveni zdaj malo pesimistično, ampak ni čist tako, ne? V resnici pač je še vedno pač precej nekega upanja zadaj. Kajti ideja je, da vseeno pa oksidativno stanje dosti vpliva na to, kako encim pon deloval. In zato bi ga bilo smiselno vključiti kot enega od parametrov v neko bolj, recimo, bolj široko biološko uro ali pa v neko uro, ki nam pove oksidativni status telesa. Se pravi, lahko izmerimo nekih 10-20 parametrov ali pa še več, ne 50-100, ne, se pravi, pač cenejše, ko so te metode, več lahko usporedno delamo pač nekih parametrov in potem nam ti rezultati povejo, v kakšnem oksidativnem stanju je nek posameznik. In če je to stanje res slabo, ne, potem lahko na podlagi med drugim stanja pona sklepamo, kako v bistvu tem človeku pomagati, ne, oziroma pač tako, koliko zelo se mora izboljšati,
Zato to pač recimo njegova krija, ne, krvni obtok spet zdravo funkcionira. No, in biološke ure, številne že obstajajo, ne? Ampak vsen se razvoj bioloških ur še ni končal. In naslednji korak je ne samo, da se pač napoveduje recimo neko biološko starost človeka ali pa kakšno je njegovo oksidativno stanje, ampak je kombinacija z napovedovanjem bolezni. Se pravi, da pač iz stanja encimov v krvi lahko res sklepamo, za katere bolezni je ta človek najbolj občutljiv in kako jih tudi ustrezno preprečiti. In seveda ena taka bolezen, ki bi jo lahko tukaj uporabljali, je pač demenca, oziroma konkretno Alzheimerjeva demenca, in bi lahko pač v bioloških urah vključili tudi parametre, ki nam povejo prvo kot prvo, koliko ima ta človek oksidativnih težav, drugo kot drugo pa, kakšno konkretno verjetnost za Alzheimerja in kako tudi to vpliva na njegovo biološko starost. No in to je na par takih malenkosti, ne, o Alzheimerjevi bolezni danes, kako se raziskuje in tudi kako pač naša Ljubljanska univerza k temu malenkost prispeva. Tako da upam, da ste kakšno malenkost odnesli in hvala za vašo pozornost. Hvala, Boštjan.